za 1000 evrov. Ne. Za 1000 evrov ne bi šla. Mm-mm. Mal je narodno noter pride, tako da je treba kar skočiti. Lejte, kaj gre hmen. Lejte, kaj gre hmen. Lejte to. Sem naštjaša, ki je pala. Te noče imeti na vesti. Ker nehi snemati. Bezni po... Upitaj, stari svi... Tukaj na Golteh čakam Tjašo pa Domna, ker sem jih povabil v naš apartma. Pa jim ga bom zdaj razkazal. Dobar dan. Živjo. Živjo. Evo, kar naprej, vama bom jaz mučkan ta naš apartma razkazal. Evo, tole je, se pravi, dnevna soba, kuhinja, jedilnica, velika miza tle, malo dobrodošlice, vino, rumeni muškat. Tjaša, tole zate, no ja, bom jaz enkrat tudi, ampak le zame pa tole, kapučin, čokoladice, opa. No, pol imate tamle. Če kdo red bere, bo ta si lahko kakšno knjigo zbrala. Tukaj imate tudi igre, Karte. karte. Evo, ti kar rada kartaš. Super. Evo, tukaj je vajina spalnica, ker izvolite jih pogledati. Lepa. Dobro, dobro. Aha, posle je super, ja. Super, super. No, potem gremo pa tle še WC kopalnico. Evo, tole je kopalnica, WC. Lepo, Lepo, ja. Prostorno. Ja. Tuš kabina tukajle. Je pa tukajle še en WC. Aha, dva WC-ja, to je pa Dva dobro. WC-ja. Da mi ne Sanje. boste zjutraj prganjala z kopalnice, a ne, Ja, imate tukaj tako. WC. Pa tle not imam jaz Super. saj mir, lej. Ja. Dobro je, super, odlično. No, tukaj potem še ena soba, ki so dve enoposteljne sobe, ne Zdravo. sobe, Če se postelje. skregava, bom jaz tle spal. In kje bo pa Tomaž? A je pri Tomažu? Okej. No, zdaj gremo pa še tamle balkonček pogledat. No, tole je pa še kar No, vidiš, velik, koliko se prostoren. tukaj lažje diha, ko spodim v Super. dolini, a ne? Tole meni tudi všeč, ja. Svež gorski zrak. Lepo, ja. Tako da balkon je tukajle, je velik, tudi direkt lahko na balkon prideš. Tamle je še miza odzadaj. Zjutraj kavica. Zjutraj kavica. Kavica, Dol ne. tamle imaš pa pogled na Velenjsko jezero. Ne vem zdaj, se ga tukaj vidi ali se ga ne vidi. Ne vidi, to bo treba iti pa sam par metrov višji tamle po hribu, pa se ga bo videlo. Tlele bom jaz kavice pil zjutraj. Jaz pa vinček zvečer. No, kakšen je vajin komentar? Ja, meni je zelo všeč. Všeč mi je tudi, ker je tak prijeten ozračje, ko se lažje diha, ko prideš sem gor. Apartma je pa zelo lep, ja. Kaj pa ti doma Jah, tudi praviš? meni je skozi vroče, pa mi skozi dol teče, tako da imam rajši malo bolj hladne, bi rekel, Višje predele. višje predele, tako da meni je všeč. Veš kaj, všeč mi je tudi, to mi je všeč, ta kombinacija les, to mi tako toplino, da jaz imam rad take gradnje, da je takole vse v lesu, tako da zelo prijetno, no, Pa res. tako v naravi, le, no, drevesa so okoli, ni dobro. Dobro, ja. S Tjašo pa z Domnom smo šli malo po okoliških hribih. Jaz sem se kar zadihal. Sta tudi videl, kaj zmatrana? Ja, ni neke kondicije, Ni, izgleda. bo treba malo Ja, na le, malo več trener. bo treba hoditi, tako Bo, da. bo, bo, bo. Drugače pa fini razgledi, ne? Ja, super je. Tole naj bi bila pot do partizanskega spomenika. Navigacija kaže še 10 metrov, sam jaz ga ne vidim. Ali so ga umaknili, ali je pa na Googlu narobe označeno. Jaz ga ne vidim. No, pa smo le najdeli ta spomenik, NOB.
Je približno 100 metrov stran, kakor kaže Google. Tako da zanimivo, da smo to na višini 1558 metrov, kar je zelo velik. Tamle malo prej je bila pa razgledna točka, kjer je dobra razgledna točka in tle piše, da se vidi na hribe, kot so Menina, Kum, Posavsko hribovje, Pohorje, vidi pa se vse tja do Slemena nad Zagrebom. No, tle so pa tudi te tri poti, ki jih imajo na Golteh. Lejte, korajžno punco, kar pleza. Od kje bo te navade, Tjaša? Preveč, ja. Grem pogledat, pa je gor. Boš gor prespala, ali kako? Ja, lej. Se drugače lušna tale hiška. Ja, je. Ja. To maj verjeten lovci predvidevam. Čeprav je narejena kar tako, kada ne bi bila lovska. Sem šel še jaz malo poferbcat sem na tole hiško. Lejte, takole je noter, no. Neč posebenega, tako kot sem rekel, za lovce verjeten, ne. Tako da glih za prespat ni tukaj. Zdaj prihajamo do koče, trije ploti. Žal po mojem je zaprta, kar je škoda, lejte, kako na lepem kraju. Tukaj potem še ta jezero, ki je sicer malo prazno, ki bi to bilo bolj polno, bi bilo veliko lepš. No, tukaj je pa še eno jezero. Ampak tole je bolj po mojem za kravce, da imajo za pit. Tako, ko sem predvideval, tale koča, trije ploti, je žal zaprta. Čeprav super lokacija, lepa koča, res škoda, da je to zaprto. Glede na to, da je pa vse pripravljeno, ne, se pravi te marele, vse to, po mojem je to čez vikend pa je odprto. Tole smo na umetnem jezeru na Golteh. Leži na 1500 metrov, tako da jaz sem se odločil, da se malo ukopam, da vidimo, kako je videti. Voda je videti ful kristalno čista, koliko je topla, pojma nimam, ampak probati je treba. Se ne boš premislila, Tjaša? Sigurno ne. Za 1000 evrov. Ne. Za 1000 evrov ne bi šla. Ma izren za 1000 evrov, kar koli bi bilo. Mal je narodno noter pride, tako da je treba kar skočiti. Super je. En sam užitek. Žal vama je lahko. Zmagal sem Tjašo, ne, v plavanju, ko se ti nisi upala. Iz jezera se zdaj vračamo nazaj v apartma. Tukaj vidite dol ta apartmajsko naselje, pa hotel. Tam lejte v zadej Velenjsko jezero, ne vem sicer, koliko se vidi. Drugač pa tukaj le, ne bote verjeli, temperatura ful prijetna. Tako bi rekel, ne, da še malo pa bi mogel skor dolge rokave obleči, ker verjamem pa, da je v dolin pa, da ne bi bil spet vročinski val, da je moglo biti pa vroče za znort. Dobro jutro. Poglejte, kako nam je Tjaša lepo zrihtala zajtrk. Kavico, zajtrk. Ja, vejte, kako imamo dol lep razgled. Vaj, ki zebe? Prijetno, osvežujoče hladno je. Domen vidim, da je kar, da ga ne zebe, ampak... A veš pa je super, ko se spal po dolgem času dober. To pa je res, ja. Neč, zdaj gremo pa jest. Koniček, kako si? Koniček. Kako so lepi. Lejte ta malega. Dva ta mala, lejte. Kaj sta luška na pa unta bevo od zadej. Wow.
Lejte, to pa je. Lejte, kaj greh men. Lejte, kaj greh men. Lejte to. Wow, koniček. Lejte pa še eden. Zdaj še bolj korajžen. Koniček. No, men, dej me slikej. Koniček moj. Je lepotec. Lej, dej va selfie naredit, koniček. Koniček moj. Ja, ja. Ja, kako si lep. Kako si lep. Ja, lejte mojega konička. Lejte. Ja, koniček moj. Kako se mi dva razumeva, ne? Ja. Ja. Koniček moj. Ti si tudi lep. Ti si tudi. Ja, kaj ste vi fejs konički? Ja, koniček. Ja, moj koniček. Jo, kaj si lep. Kaj si lep. Lejte, še ta lepa najlepši. Lejte, kaj pa ta lep. Se ne vem, ali je koniček, ali je ženskega spola, kobila se pravi, ali kako. Lepotica. Oziroma lepotec. Evo, tja še je najdla prijatla. Ljubosumnost. Teb sem drgač deteljco prinesla, pa jo nisi hotel. Jo grem še iskat, prav? Prispeli smo do razgledne točke. Od tam dolo tistih konjev smo hodili približno pol urce. Kako se ima ta zaljubljenca? Na klopci ljubezni, ne? Odzad je srček. Zaljubljenca. Ja, zato, če ne bi bila, ne bi se nategale vsela, ne? Se piše, le, klopca ljubezni. Ja, sej sem rekel zato, ne? Ja. Drugač nimamo sreče. Tle drugač ful dober razgled, ali kaj sem že bil prej. Ampak zdaj ga ni. Ta lepotka gre dol pa še do Janezovega bivaka, to je pa zelo zanimiva zadeva, tako da se bomo tudi dol sprehodili. Evo, tlele je kar strmo dol. Kaj praviš, Tjaša? Je kar strmo, ja. Če bi skočila en cajta, bi letela. Ja, bi bi. No, mi gremo zdaj pa tle dol naprej po te potki do Janezovega bivaka. Ja. Bivak, Janezov bivak je tle. Kole so tle kaj kače? Pod skalo. So. Tle so siguran kače. Anakonde. Zdaj jih ni, ampak... Čekaj, kje je to? Kar naprej, kar naprej. A še naprej? Kar korajžno do mene. To upiš. Tole pa kar je malo navaran. Še razgled se bi bilo. Tle so 100% kače. Kaj? Če jih boš klicel, jih boš res priklicel. Da vidimo, kaj nudijo. Tjaši se nasmejalo. Znaš, kako je to, Tjaša? Tudi pri nas moraš dej noter, kaj ne samo ven vzeti. Bom poštirat dole. Mi smo se vrnili iz Javorce, tisto gor, ki smo bili, sem preveril, se imenuje Javorca. Tle piše, da je eno uro, samo je manj kot eno uro. No, zdaj pa tle ste videli, ki so bili končki, evo, lejte, zdaj so pa kravice. Si so tudi še končki tamle, lejte, tamle je eden, malo so se razkropili, drugač pa lejte, ful vse posod so tele žvalce, lejte, kako je ta, a lejte, tamle... Ma... Ste slišali, kaj ti Jaša rekla? Da zbujem poželenje med kravama. Lejte, kako je lepa. Lejte, lejte, tam lepa karakcija. Zdaj si gremo pa pogledat še Alpski vrt. To je menda ful znana zadeva. Ne vem pa čist točno, kaj tukaj pričakvat. Bomo videli, tukaj so... Tukaj se lahko malo izobražuješ. Aha, lejte, slike ptic, na drug stran pa opis. Gremo naprej, da vidimo, kaj nas tukaj čaka. Vidiš, tole so
pa živali, ki živijo tukaj v tem gozdu. Divji prašič, pa ti tukaj le piše 3 do 12 mladičev skuti enkrat ali dvakrat na leto. Zdaj pa zračunaj, koliko jih mora biti tukaj. Sposobna ženska. Noter. Medved, Ursus Arctos. Vidiš? Tudi medved tukaj le živi. Vidim, da ima 800 kil. Ja, težo. Do 800. Lisička, veverica, planinski zajec, jelen, gams, polh, velika podlasica, kar nekaj jih je. Poglejte, Tjaša, kako je obuta. Tjaša, zdaj pa tole razloži, kako greš lahko ti v hribe takole obuta. V bistvu smo že prišli nazaj. Čak, da pokažem, kako si obuta. Vejte, tu ni za v hribe. Sej, če smo prišli že iz hribov, pa smo šli že v avto in sem se sezula. Pa smo pa rekla, da gremo še sem. Aha. Ampak jaz se nitek lahko to premagam z lahkoto. Zdaj pa tukaj sediš, Tjaša? Zato. A, ker prestol. Sem na prestolu. A, ti si za na prestol. Enkrat povej. Ej, tamle so, tamle je Celje, tamle je Mozirje, Dobrovle, Gorjanci, Nazarje. No, zanimivo. No, kar zanimivo se tukaj sprehoditi. Poučno bom rekel, velik telih stvari, ki prikazujejo gobe, živali, rastline in lahko tudi vse prebereš. Tjaša, da nas ne bo spala v apartmaju, je najdla nov prenočišče, tako da bo kar tukaj. Je neč, Tjaša, se pol jutr vidimo, ne? Ja. Polšter je? Je, iz iglic. No, super. Dober bo, dober. Tukaj pa ima hotel plezalno steno. Zdaj jo prvič vidim na bliz in zgleda kar zanimiva. Škoda mi je, ker nisem sabo vzel vrvi po preme, pa bi mi tole lahko malo plezali, ne? Ti, Tjaša, bi šla do vrha, ker una Janja Garenbret. Ne, mislim, ne. Evo, nova Janja Garenbret. To je sam začetek, čez kakšen leto dve boste videli na svetovnem prvenstvu. Sem ne znaš, Tjaša, ki je pala, te noče imeti na vesti. Ker nehi snemati, rajš. Evo, nehal sem. Kaj misliš, Tjaša, do kje bi jaz tu prišel? Jaz mislim, da še prišel do tle, do četrte tele kocke. Takole nekako, do tukaj le. Kjer je četrte? Je tukaj en, dva, tri, štiri. No, ne vem točno, kaj misliš. Je te ampak kocke, kaj sem. Jaz pridem do vrha, sem grem, sem tukaj visoko, kukar. Da bi, da še preživim, če padem. Se, za kva bi pa padel? Ja, padeš lahko hitr, tako da... Ja, le, čist enostavno bi gor prišel, le. To se je ful zaprijemati samo. Le, nimam jajc, da grem še naprej, brez varovanja. Ne, da nimam jajc, na umno bi bilo. Domen. Vsega lepega je enkrat konc, tudi teh naših kratkih počitenc na Golteh je konc. Tjaša pa Domen, kako sta se imela? Ja, jaz sem zelo uživala, predvsem mi je pa všeč, ker ni take gneče kot v drugih turističnih krajih in je res mir, tako da se človek spočije in napolni baterije. Meni je tudi mir všeč, lej, pa čudovita narava, pa tole mi všeč, tale zrak, ki se laže da dihati, to je fino. Ja. No, me veseli, da vama je bilo všeč, pa se še kdaj upam. Odločimo, da gremo skup sem gor. Seveda, z veseljem. Pravila na gore Golte, to je iz Primorske kanele, tu ponašajo se pa vse nekaj, unih ni več, jaz sem še pa kar. Ali pa ono je bolj jugo. Veš, katera je dobro? Bravo. Izvolite, najlepša hvala. Se rad na Golteh. Še na
pisal, a gde njehi zaradi poroke, polje vse drugač, lušno je bilo, pa seveda je ljubezen, ljubezni pot. Upidaj, stari, svi ti to. Pa sem se vse strašil. Polesti sem se mi jedno navidel. Kaj pravite, tole je bil dober uložek. Sigurno bo kdo rekel vedno načrtovano. Ja, bo zaspal. Pa ga je malo poživelo. Zdobar, bilo to zdaj? No.